Hela dragii mei, evo, jaz si lih kuham večerjo in sem pomislila, da vam moram nujno en vlog posnet. Ena stranka me je vprašala, kdaj vem, da sem dovolj sita. Jaz bi rada shujšala in ne vem, koliko lahko pojem. Ne vem, kdaj naj neham, ne? Dobro vprašanje in ne, v bistvu ni dobro vprašanje, v bistvu je grozno vprašanje. Grozno vprašanje je, da sami ne moremo vedeti, več, koliko lahko pojemo, oziroma da mislimo, da obstaja omejitev, koliko lahko pojemo, zato da bi pol kasneje shujšali. In odgovor je zelo enostaven. Koliko pojesti, da bo lih prav, da bom intuitivno sita? Veš, koliko poješ? Toliko poješ, da se premikati več ne moreš. Toliko poješ, da imaš tvoj trebuh tak, in da ko ti nekdo ponudi tvoj najljubši obrok, tvoj najljubši čips, tvojo najljubšo pico, tvojo najljubšo torto, tvojo najljubšo sladico, rečeš: stari, ni šans, ne morem, nočem, ve, fuj, hrana, daj mi nes hrano, zdaj bi jaz televizijo gledala. Me razumete? Tok moreš biti sit. Ja, kaj pa če hočem shujšati? Ja, tudi če hočeš shujšati, moreš biti tok sit. Ker finta nikoli ni v tem, koliko boš pojedel, ampak je vedno, kaj boš pojedel. Kaj boš pojedel? In če boš jedel visokohidratno, nizkomaščobno, nizkobeljakovinsko hrano, si na pravi poti in se lahko nažreš, kakor se najejo živali, a ne? Mislim, to je smešno, ljudje smo edina bitja, ki se probamo odriniti od mize, preden bi si to dejansko želeli. Dajte gledate enkrat živali, kako jejo, predvsem živali v naravi, glejte. Jejo, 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 jejo in ko imajo dosti, nehajo in se pol malo parijo okoli in take stvari delajo in pol spet jejo, jejo, jejo in pol se izležavajo, ko so se toliko najedle. A me razumete? Mi smo tudi živali, mi moramo tudi jesti. Tako da, dejte se ful najesti. In tudi, zdaj me dostikrat sprašujejo, posebej tudi tisti, ki že rastlinsko jejo, ne? Ok, jaz pa jem rastlinsko, pa ne vem, če dobim dovolj kalorij. Če se to sprašuješ, mogoče jih ne dobiš dovolj. Tako da vam bom povedala par znakov, kako veš, da nisi dobil dovolj kalorij in oziroma kako veš, da si dobil dovolj kalorij. Eden od znakov, da nisi dobil dovolj kalorij, je neželja po telesni aktivnosti. Se pravi, če si z veseljem doma, da bi sam ležal, da se ne bi nič premikal, potem verjetno poješ premalo kalorij. Ker ljudje smo narejeni za gibanje, tako kot živali. Se pravi, živali, res je, da živali tudi zležajo, ampak one rade se igrajo. Opice rade plezajo po drevesih, se igrajo in vse te stvari. Se pravi, če nimate neke želje po igri, se pravi po tem, da bi, ne vem, šli metat na koš, da bi šli na sprehod, da bi šli s kolegico peš nekam ali pa karkoli, potem verjetno pojeste premalo kalorij. Ker eden od znakov, da človek ne poje dovolj kalorij, je znižanje želje po telesni aktivnosti. Drugi znak, da ne pojeste dovolj kalorij, je, da nimate želje po spolnosti. Se pravi, če vam močno upade želja po spolnosti, je to znak, da ne pojeste dovolj kalorij. Veliko ljudi mi reče: ja, ampak jaz imam zdaj stresno življenje, imam tako službo in zaradi tega mi ni do seksa, ne? Ja, ampak do seksa ti ni zaradi tega, ker tvoja zahtevna služba porabi več kalorij, se pravi, tvoji možgani, kadar so v zahtevni službi, ko si pod stresom, ko moraš ful mozgati, porabijo veliko glukoze. A ne? In če vi imate neko omejitev, koliko pojeste, a ne? Če si vi odrekate določene vire glukoze, recimo rafiniran sladkor, sokove, sladko sadje in take stvari, se vam hitro lahko zgodi, da imate premajhen dnevni vnos za vse aktivnosti, ki jih potrebujete, a ne? In potem, če imate, se pravi, zahtevno službo, pa je prej niste imeli, ne morete vi jesti isto kalorij, kot ste jih jedli prej, da bi pol imeli energijo še za seks. Vi morate jesti več kalorij, kot ste jih jedli prej. Se pravi, vi morate kaloričen vnos prilagajati svojim ciljem in svojemu življenjskemu slogu. Se pravi, bolj, ko imate zahtevno službo, več morate pojesti, več morate spati, več morate vode piti in take zadeve, ne? Upad želje po seksu je eno od dobrih znakov, da premalo hrane pojeste oziroma da rabite več kalorij. Dajte kakšen sokec spiti, malo sladkorja uporabite rafiniranega ali pa kakšen bolj, pač se pravim, koncentriran vir ogljikovih hidratov pojejte, pa boste videli, kakšen datelj več, kakšno banano več, kakšno tako zadevo, pa boste pa videli. Ali je problem v tem, da pač vam ni do vašega partnerja, kar je tudi možen, ali pa res problem v tem, da enostavno pojeste premalo kalorij. Torej, kaj je še znak, da pojeste premalo kalorij? Tudi če se v bistvu
nasite, a ne, bom rekel, če je vaš želodec poln in vi še vedno mislite na hrano, a ne, ker obstaja tudi to, a ne, če se boste ful nažrali zelenjave recimo, imate, se vam lahko zgodi, da imate v bistvu poln želodec, ampak vi si še zmeraj želite hrane. A ne, si še zmeraj želite čipsa ali česarkoli takega. To ni okej. To sem jaz šele pred kratkim ugotovila, a ne, da ljudje, ki so zares siti, ki so pojedli dovolj kalorij za njihove možgane, nimajo mentalne lakote. Nobene. Nimajo nikakršne želje po hrani. Tako da, če so vaši obroki zelo sestavljeni iz veliko zelenjave in veliko tega, se zna zgodi, da ste s to zelenjavo, ki ima malo kalorij, preveč zafilali svoj želodec, niste pa izpolnili kalorijskih potreb, ki jih vi imate čez dan in zaradi tega ste lačni. Tako da, če to delate, potem boste spet mogli spiti kakšen sok ali pa kaj tazga bolj kaloričnega, da boste prišli k sebi oziroma da boste se v redu počutili. Skratka, zelo pomembno merilo je, da če vam bi nekdo ponudil vašo najljubšo hrano, vi ne bi tega želeli. Oziroma zelo dobro merilo je, da si po svojem obroku ne želite popolnoma ničesar več. Nič, nada, niente. To. Naslednji znak, da pojeste premalo kalorij, je, da vas zebe. Da vas non-stop zebe. Da imate mrzle noge, da imate mrzle roke. To sem jaz včasih imela, ker sem pojedla premalo kalorij na rastlinski hrani, ker sem pojedla preveč zelenjave, ker sem upoštevala pravila kalorijske gostote in podobne stvari, ne. Jaz sem imela pač mrzle roke, ampak to sem jih imela tudi že prej v otroštvu, ker sem pač prej v otroštvu sem pa napačne stvari jedla, ne, tako da tople roke so dober znak tega, da ste dobro nahranjeni, tako da če ste zaužili dovolj ogljikovih hidratov, boste imeli tople roke in tople noge. Kaj še? Spanje. Se pravi, če boste, če ne boste mogli zaspati po noč, jaz sem včasih mislila, to je ful, ja, jaz imam toliko idej, jaz imam uno, drugo, tretje. Ampak v resnici ni res. Tudi Ansel Keys je v svojem poskusu, ki je ljudi stradal, ugotovil, da niso mogli spati, ker niso dovolj jedli. Se pravi, vse vam bom dala linke od mojih starih videov, pa lahko pogledate, kaj pomeni, če se stradate. Ampak hočem to reči, če niste pojedli dovolj, zvečer ne boste mogli zaspati. Če pa ste pojedli dovolj ogljikovih hidratov oziroma dovolj kalorij, boste pa spali kot ubiti. Takoj. Tako da, se pravi, kvaliteta spanca in koliko hiter uspete zaspati, vam zelo dobro lahko pove, a ste vi pojedli dovolj ali ne. Tako da, koliko je primerna količina za vas, to ve sem vaša glava in vaš želodec. Se pravi, jaz uporabljam to strategijo. Jem in še malo jem. In bo, ko ne morem več jesti, ko rečem, prosim, ne shrana, dajmo nekaj drugega delati, takrat imam dovolj. In če boste vi sledili temu konceptu, boste tudi vi na dolgi rok veseli, srečni, zadovoljni, vitki. Ampak, kot sem povedala že v svojih drugih videih, če ste se celo življenje omejevali, če si niste dovolili, da bi bili siti, če ste pil kavo, če ste uporabljali razno razne stimulanse, ki so vam zatrli vašo naravno željo po hrani in pol začnete jesti, boste zelo, zelo, zelo lačni in boste hoteli veliko jesti. In to bolo 4000, 5000, 6000 kalorij in to morate not prinesti, ker ste pač v kalorijskem dolgu. Tako da, če ste to delali, če ste se omejevali, če ste take stvari delali, potem pač jejte, dokler vam je volja, dokler ne boste res, res zadovoljni. In ja, na začetku se boste zredili, ampak postopno, ko se bo vaš metabolizem spremenil, ko se bo vaše telo navadilo, da ga vi ne stradate, ampak da ga vi hranite, bo vaše telo lahko dvignilo svojo presnovo, povečalo delovanje ščitnice, povečalo delovanje vseh endokrinih žlez, ki so odgovorne za optimalno presnovo hrane in takrat boste vi izgubili vse maščobe odvečne, ki jih imate v telesu in se bo vaše telo ustalilo na optimalni telesni teži, ne glede na to, koliko boste v bistvu vi kalorij imeli. In takrat vam bo tudi apetit se uravnal in vse se vam bo uravnalo, ampak zapomnite si, da vi ne morate od zunaj od nekoga zvedeti, koliko kalorij je za vas primerno. Zaradi tega, ker jaz ne živim vašega lajfa. Jaz ne vem, koliko vam šef teži na šihtu. Jaz ne vem, koliko imate vi otrok, ki se vam derejo vsak iz svoje strani v glavo. Jaz ne vem, kakšnega imate vi moža, a vas tudi on bozerira, ali imate bolj tak divji odnos ali kakorkoli. Ker vse te stvari porabljajo kalorije in porabljajo glukozo. In vaši možgani najboljše vejo, koliko glukoze rabijo. Za eni imajo v izi življenjski slog, bo dovolj 2000 kalorij in boste na temu imeli tople roke in se boste na temu noro počutili in če je to cool, je to cool. Pri večini ljudi, pri večini žensk je
optimalna tista sweet spot, če se niso stradale ali pa kaj tazga, če so normalne ženske, je približno poraba na dan 2400 kalorij, približno. A ne, če ste malo bolj aktivne, je že več, ampak nekaj tazga, okoli 2400 kalorij. Za moške je nekje tam okoli 3000-3200 kalorij optimalna raven. Se pravi, vi ne morete zbirati, koliko boste kalorij jedli, oziroma lahko delate to na kratek rok, pa bo telo že pol za nazaj zahteval, da vi pojeste. Ampak lahko pa izbirate, iz katerega vira boste kalorij pojedli. Lahko izbirate, bojo te viri pretežno glikohidratni, se pravi, bo to rastlinska prehrana, ali bojo to pretežno maščobe in beljakovine, se pravi živalska hrana. In verjemte mi, lahko si date izziv, 5 let jejte visoko hidratno hrano, jejte riž, jejte krompir, jejte sadje, jejte zelenjavo, jejte sladkor, 5 let, ali pa jejte 5 let par tisoč kalorij iz sira, mesa, mlečnih izdelkov, iz rastlinskih olj in takih zadev in boste videli razliko. Tako da kalorija ni enaka kaloriji. Pomembno je, kaj jeste, ne koliko jeste. Ker koliko boste pojedli, to vam bo določilo vaše telo. Kaj boste jedli, to boste pa vi določali. S tem, ko boste šli v trgovino, ko boste kupili stvari, ko boste skuhali stvari. Jo, pa še nekaj vam, sem vam pozabila povedati, zmeri nekaj pozabila, ne vem, kaj je z mano. V glavnem, še ena stvar, ki jo morate vedeti pri lakoti, pa pri sitosti, kar sem jaz pogotovila pri svojih strankah, je to, da različne želje po različni hrani inicirajo nekako različno stopnjo lakote. Recimo ljudje, ki si želijo samo sladko jesti, se pravi popiti kaj sladkega, pojesti kaj sladkega, recimo, ne vem, ali kakšen sadež, ali kakšno tortico, ali popiti kakšen sok, te ljudje so v bistvu najmanj lačni, se pravi, tu je najnižja stopnja lakote in je super, se pravi, če hrepenite po sladkem, ko ste lačni, potem ste zelo dobro nahranjeni, a ne? Ker načeloma v naravi sladke stvari so vse najmanj kalorično goste. A ne? Potem imamo pa željo po slanem. Videla sem, da ljudje, ki hrepenijo po slanem, mislim, eno je navada tudi odprej, kako so bili vajeni jesti, ampak hrepenenjem po slanem je že večja stopna lakote. In jaz sem tudi pri sebi videla, ko sem začela ta proces, da res jem, kolikor želim, kalorij, da se ne bojim sladkorja, da vse te stvari delam. Na začetku mi sploh ni bilo toliko do sladkega, ker je bilo očitno moje telo bolj lačno. Tako da sem recimo, mi je pasalo samo zjutraj sladko jaz, potem pa za kosilo mi je pa pasalo že slano, ne? Ker je moje telo vedlo, da v slani hrani bo dobilo več kalorij spakiranih v malem. Ne? To je bilo to. No, ko pa hrepenite po masnem, takrat ste pa res zelo, zelo, zelo lačni. In jaz sem to tudi opazila pri sebi, ne, se pravi, ko sem bila recimo na sadju, takrat sem izjemno začela hrepeneti po oreščkih, po avokadu. Tudi če so bile masne stvari v gostilni, se nisem kregala, da naj mi ne naredijo masnega. Tako da res, in sem pol pač za nazaj, ko sem ugotovila, pa tudi, ko sem delala stranke, ki so hrepenele po masni hrani, so bile v bistvu najbolj prestradane in najbolj lačne. Tako da lahko malo sebe spremljate, a ne? Če hrepenite po masnem, potem ste zelo lačni. Pomislite, kaj ste jedli za nazaj. A ste pojedli 3 sadeže, a ste pojedli 15 sadežev, je razlika. A ste pojedli 50 gramov riža, a ste pojedli 150 ali pa 200 gramov riža. Je razlika. Tako da to naj vam bo nekako tako orientira, ne? Tudi ta hrepenenja, ki jih imate, se pravi, če boste hrepeneli po masnem, se lahko, si lahko rečete, o moj bog, zelo sem lačna, da hrepenim po masnem, ne? In se s tem pol v bistvu nekako nadzirate, oziroma ne nadzirate, nekako začnete spoznavati svojo lakoto in začnete v bistvu jo i dati prav, ne? Se pravi, da takrat, ko hrepenite po sladkem, da si res to dovolite, da pojeste datelj, da pojeste kakšno banano, da pojeste karkoli tazga, vam bo delo super, a ne? Tako da res spoštujte svojo lakoto, ne glede na to, če mislite, da je samo v glavi, v resnici ne obstaja neprava lakota. O tem bom naredila še kakšen video, no? Ampak takoj, ko pomislite na hrano, ni treba, da vam kruli že v želodcu. Ko pomislite na hrano, pejte jest, ker če ne boste, boste pol kasneje predvsej bolj lačni, a ne? In ena zanimivost, to se lahko tudi dosto od otrok naučimo. A se spomnite včasih, ne, ko so starši rekli, ne jes sadja ali pa ne jes sladkega pred obrokom, ker si boš pokvaril apetita, ne. No, ravno to v bistvu morate vi zdaj delati. Vi si morate
ta pravo hrano, z hrano bogato z ogljikovimi hidrati, s sladkorjem, si morate v bistvu kvariti apetit. Ker kaj pomeni, da si je otrok pokvaril apetita? Ne? Otroci načeloma niso ljubitelji mastne pa zelo slane hrane. Otroci imajo rajši sladko hrano. Če jih pa navadimo na to, da jim vzemamo non-stop, se pravi sadeže, če jim vzemamo recimo sokove in take stvari, potem bojo pa za glavni obrok tako lačni, da se bojo navadili jesti mastno. In takrat se bojo pol zredila. Ne? Tako da res je fino, da ima otrok na voljo in tudi odrasel, da ima na voljo hrano, kadar želi, kolikor želi in da se naje do sitega, da nima nobenih slabih občutkov glede tega, da je veliko ali pa da je malo, pač da res lahko je, kadar želi in kolikor želi. A ne? Tako da to kvarjenje apetita bi nam prav prišlo tudi zdaj, a ne? Ker problem je, da pol pa zleti, a ne, razviješ apetit za mastne, slane stvari, ki te v bistvu omejujejo pri tvojih rezultatih. In ja, iz tega bi se lahko zgledovali pač po mehnih otrocih, ki bojo pač jedli takrat, ki bojo hoteli, kolikor bojo hoteli in ponavadi na začetku bojo posegali po sladkih stvareh, a ne? Pol, ki jih pa mi že drugače navadimo, pa je pa to vse drugače. Ok, to je to z moje strani. Se vidimo, v glavnem, če želite jesti tako, kot jaz, če želite imeti polno energije za vse svoje dnevne izzive, če želite biti dolgoročno fit, zdravi, vitalni, energični, potem vam ful priporočam, da si vzamete katero od mojih knjig, Kaži pot vitalnosti, res. Na kratko, v parih straneh imate razložen točen, kaj jest, koliko jest, kdaj jest, kako iti spat, kdaj telovaditi, ni da ni. Potem imate mojo knjigo Pot vitalnosti, tam noter imate recepte za cel mesec, imate noter nakupovalni seznam, da si popolnoma spremenite shrambo, recepte za solatne prelive brez olja, skratka, celoten plan, da ne morete reči, da vam ga nisem dala. In pa potem imate še vrnitev k vitalnosti, kjer imate pa te stvari bolj razložene. Če hočete razumeti, zakaj je mleko problem, če hočete razumeti, zakaj je olje problem, če hočete razumeti, zakaj je meso problem, je tam noter vse razloženo. Razloženo je, kako približno se razvijejo v bistvu kronične degenerativne bolezni pri človeku, a ne? Zato da res, da razumete, zakaj se vam splača spremembo narediti. Ker ko človek razume, zakaj, potem bo našel tudi kako. Tako da spodaj imate link do vseh mojih knjig. Če imate kakršnakoli vprašanja, komentarje, dobrodošli spodaj v sekciji, vam bom z veseljem odgovorila in se vidimo naslednjič. Zdaj se bom pa jaz posvetila svojemu obroku, ki je že skoraj pripravljen. To bo takle fajn kari, pa tale rižek, ki je že skuhan. Ajde, lepo se mejte. Ekolo, tokle bom verjetno pojedla, dan sem imela še pico za kosilo, tudi nisem nekaj pretirano lačna. Bomo videli, če bom pa še hotla, bom si pa še naložila vam tle še riž, pa še kari.